nameravate skleniti zvezo, sveto zakonsko zvezo, si podajta desnici in v pričo Boga in njegove cerkve izrazita svojo privolitev. Jaz, Tilen, sprejmem tebe, Tarin, za svojo ženo in obljubim, da ti bom ostal zvest v sreči in nesreči, v bolezni in zdravju, da te bom ljubim in spoštoval vse dni svojega življenja. Jaz, Tarin, sprejmem tebe, Tilen, za svojega moža in obljubim, da ti bom ostal zvest v sreči in nesreči, v bolezni in zdravju, da te bom ljubila in spoštovala vse dni svojega življenja. Vajna zgodba, draga Tarin in Tilen, se je začela na agrariji Koper, kjer sta se prvič srečala. Ob skodelici kave in med sproščenimi trenutki smeha se je rodila iskrica, ki je zanetila ogenj ljubezni med vama. Od tega trenutka naprej je bilo jasno, da je ta povezava nekaj posebnega. Nekaj, kar bi moralo trajati večno. Vajna ljubezenska zgodba se je razvijala in krepila do današnjega svečanega trenutka. Ali vi, Želin, Tilen, Babič, prostovoljno vstopate v zakonsko zvezo s tu navzočo Tarin Lovišček? Ja. Ste slišali kaj? Ne. Ja. Da. Ali vi ne veste, Tarin Lovišček, prostovoljno vstopate v zakonsko zvezo s tu navzočim Tilnom Babičem? Ja. Tako, to je odločno. Prostovoljno vstopate v zakonsko zvezo, zato razglašam, da je med vama pravno veljavno sklenjena zakonska zveza. Od tega trenutka dalje sta si mož in žena. En poljubček, en objem. Trying to survive this day without